V sklopu Dneva evropskega sodelovanja 2019 s sloganom Evropa si ti je služba vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko v okviru čezmejnega programa sodelovanja Interreg Slovenija-Madžarska organizirala rekreativni dan kolesarjenja in pohodništva na čezmejnem območju med krajem Paka na Madžarskem in Bukovniškim jezerom. Dimitri Pur, vodja organa upravljanja službe vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, je dogodku povedal naslednje. Brez sodelovanja slovenskih in madžarskih partnerjev, pa brez pomoči programa EU Interreg tega sodelovanja in tega dogodka ne bi bilo. Ne? Vsako leto pride več in več obiskovalcev, kar kaže jasno naklonjenost do čezmejnega sodelovanja. Da se pa čezmejno sodelovanje v praksi tudi izplača, pa bomo danes videli na predstavitvi teh projektov, kjer je definitivno, če bi se aktivnosti izvajale samo na eni strani meje nepovezane, ne bi bil projekt tako prepoznaven in seveda bi bil manj zanimiv za obiskovalce. Teh čezmejnih tem z področja turizma, okolja je veliko, ne? In brez skupnega sodelovanja jih ne bomo učinkovito odgovorili na izzive, zato sodelovanju med sosedi seveda ni alternative. Ne? Danes praktično udeleženci odpirajo mejo, ne, in kaže, da v bistvu soseščina ni tujina, ampak je del našega skupnega evropskega prostora. Je pa sodelovanje nekaj, kar se gradi postopoma, tako kot se gradi zaupanje in če hočemo si zaupati, se moramo poznati in sodelovati. Ne? Ampak to, da je Interreg program Slovenija-Madžarska med najuspešnejši na ravni EU, je tudi posledica to, da imamo dobre partnere in na slovenski in madžarski strani in da je tu velik nivo zaupanja med njimi in jaz tudi verjamem, da bomo v prihodnosti skupaj iskali izzive in to na osnovi sodelovanja. Ocenjena je tudi perspektiva tovrstnih programov in financiranje le-teh v prihodnem obdobju. V tem trenutku še potekajo pogajanja v Bruslju, predvidoma v naslednjem letu naj bi se zaključila. Ne glede na višino sredstev, program se bo nadaljeval, kar je dobro. Ne? Vse države članice podpirajo nadaljevanje takih čezmejnih programov in mislim, da še posebej v tem trenutku, ko se določene države zapirajo, so te programi še bistveno bolj potrebni. Tudi to pot so se organizatorji potrudili in pripravili kolesarjenje na dveh različnih razdaljah, dve pohodni poti in bogat spremljevalni program. Že vrsto let se dogodka udeležuje Aleš Merkela, vodja programa sodelovanja Interreg Slovenija-Madžarska. Mi organiziramo vsako leto dan evropskega sodelovanja. To je nekako postala stalnica v Evropski uniji, kjer čezmejni programi obeležujejo svoje delovanje na nek način. Vsako leto do zdaj smo res da organizirali zgodbo včasih za sebe, včasih v kombinaciji s katerim od projektov. Takrat, ko so projekti v polnem izvajanju, je nam najbolj v veselje, da pokažemo, da res delamo nekaj za ljudi, da se ta sredstva ne porabljajo kar tako, ampak da tudi neka infrastruktura, nekateri paketi turistični, nekatera turistična ponudba je potem financirana dejansko z evropskih sredstev in dejansko zaradi efekta čezmejnih partnerjev, čezmejnega sodelovanja. Finančna perspektiva, ki se izteka, v bistvu je za nas dokaj dobra, za program Slovenija-Madžarska lahko rečem, da smo v bistvu glede vezanosti sredstev okrog 100% povračil, pa je že preko 30%, kar nas uvršča v bistvu med vodilne programe čezmejne vsaj v Evropski uniji. Se pravi, s tem smo lahko zelo zadovoljni. Malo manj smo zadovoljni z predlogi ured, ki prihajajo na mizo, to pomeni za perspektivo 2021-2027, kjer se obeta relativno zmanjšanje sredstev, pa ne govorimo v smislu čezmejnih programov, ampak v smislu tega, ker vse države bodo zaradi izstopa Velike Britanije kot neto plačnice dobile dejansko sredstvo manj. Mi pa pričakujemo, da bi ohranili velikost programa vsaj na isti ravni, saj so potrebe regij, ki v programu sodelujejo, v bistvu enormne. Zelo težko jih je zadovoljevati in če bomo sredstva še manjšali, se postavlja vprašanje, kaj pa res lahko s tistim naredimo. Ne? Aleša Merkela smo povprašali tudi o tem, koliko bodo v prihodnji finančni perspektivi projekti odvisni o ustanovitvi ali ne ustanovitvi pokrajin v Sloveniji. Za same programe sodelovanja regije v tem trenutku niti ne bi imele nekega velikega vpliva. Že sedaj sodelujemo v programu z regiji Vaš in regija Zala, ki združuje več občin na madžarski strani. Slovenija pač te regionalne ureditve nima.
Seveda bi bila dobrodošla z vidika mogoče kakšnih strateških usmeritev in dogovarjanj, vendar pa za dvomilijonski narod je verjetno smiselno pretehtati, koliko je vse skupaj sploh smiselno. Dogodek Dan evropskega sodelovanja je predstavila magistra Jasmina Litrop, vodja skupnega sekretarijata Slovenija-Mađarska. Dan evropskega sodelovanja je dan, ki ga v bistvu dogodek, ki ga organizira Evropska unija, kjer se v roku enega tedna od okrog 21. septembra organizirajo različni dogodki po Evropi, predvsem da se tega udeležijo čezmejni programi, ki na tak način želijo seznaniti širšo javnost o dogajanju na naših čezmejnih programih. In to leto je že v bistvu 8. leto, kaj poteka ta dogodek. Letos ga, kot ste povedali, organiziramo na Mađarskem v okolici tega kraja Paka z kolesarjenjem, z pohodi, z dodatnimi aktivnostmi. Ker na ta način, kot sem povedala, želimo seznaniti čim širšo javnost z rezultati projektov, ki jih naš program Slovenija Mađarska sofinancira, da se ljudje spoznajo med seboj, da razbijamo te meje, ki se mi zdi, da jih je čedalje manj tako realno kot v glavah. Ne? In temu so v bistvu čezmejni programi tudi namenjene, da se ljudje združijo, da sodelujejo, da se razbijajo v bistvu meje. In kot rečeno, 8. leto smo tukaj, upam, da bo dogodek uspel, da se bodo ljudje imeli v redu, da bodo veseli šli domov, da bodo odšli kaj, da bodo imeli kaj več znanja o naših programih, o to, kar ponujejo oziroma kaj so že do sedaj naredili projekti na naših programih. Na tovrstnih dogodkih predstavijo aktualne projekte ter programe, ki so v teku in o njih je spregovorila Jasmina Litrop. To bo projekt Iron Curtain Cycling, projekt, ki spodbuja kolesarjenje na tem območju, ki želi vzpostaviti kontakt z evropsko kolesarsko potjo Eurovelo 13 in je v okviru svojega projekta navezal poti na to kolesarsko pot in na tak način želijo spodbujati pomembnost kolesarjega zdravega načina življenja. Poleg tega projekta se bo ta danes na kolesarski potek predstavila še dva projekta, to sta Go in Nature, ki je prav tako čezmejno sodelovanje na področju turističnih dejavnosti, da prikažejo, kaj ta okolica lahko ponudi v smislu turistične destinacije, turističnih atrakcij. In poleg tega še projekt Telekaland, ki se bo predstavil na Bukovniškem jezeru na slovenski strani, ki pa je vzpostavil tam pravlični park, kjer se lahko otroci v Bukovniškem jezeru spočijejo, doživijo kaj novega, atraktivnega. Kolesarje, ki so se podali na daljšo progo dolgo približno 80 km iz Pake preko Lentija in Dobrovnika do Bukovniškega jezera, kjer so imeli počitek, smo ujeli v naš objektiv kamere in povabili pred mikrofon Renato Širajši iz Budimpešte. I like cycling. This is a very marvelous place. Rada imam kolesarjenje in druženje. To ni prvič, da se udeležujem kolesarjenja v tem obmejnem delu ozemlja Slovenija-Mađarska. Mimo grede delam kot sodelavka na Ministrstvu za zunanje zadeve in trgovino Republike Mađarske in poznam tukajšnje kraje. Tudi sicer sem bila že približno 10-krat v Sloveniji. Všeč mi je vaša dežela, obala, jame, kot je Postojnska jama, poznam tudi Bled in Bohinj. In tudi obmejna pokrajina med Slovenijo in Mađarsko je prečudovita. Here in the border, in the Slovenian-Hungarian border as well. Najstarejši udeleženec daljše poti je bil Franc Leskovšek iz Zarač pri Mariboru, ki je ob tej priložnosti povedal. Redno kolesarim, samo tovrstni akciji se glih ne. Kolega pa ščerka njegova sta me povabila, sta me prijavila, pa sem danes tu. Tudi vreme je bilo naklonjeno tako kolesarjem kot ostalim udeležencem dogodka. Komentar? Idealno. Klima je super. Družba je vredi, tako treba. Okrog 140 udeležencev družinskega dogodka v okviru Dneva evropskega sodelovanja je prijetno druženje zaključilo v popodanskih urah na izhodiščnem mestu v kraju Paka na Mađarskem.